Evo nas, spet hodimo. Sabo imamo dve košuti. Evo, sta kar pridne. Morate biti, ja. Evo, ura je nekih dobrih 8, zdaj gremo pa počasi proti vrhu. Kam točno boste pa še videli. Evo, se slišimo. Evo. Na prvi točki tle WC, gredo na WC. Okay. Na prvi točki smo že. A bo kle kdo pil? Ok. No pa gremo. Imamo še cirka eno urco, da pridemo tjale gor, ker se spoh ne vidi vrha. Potem pa bomo vsi veseli, a ne? A ne, punce, kaj pravite? Ja, ja. Ja, ja. Noben ga ni, neki smo ljudi srečali, ampak so šli sam do kališča. Gor pa ne vem, bomo pa videli. No, se slišimo. Ajde, čau. Evo ga klobuk, spet je klobuk, oziroma še zmeri. Še malo, koliko imamo še? Ha? Eno urso. Sam tale klobuk je pa skos večji, lej. A bomo spoh kje dol videli. Ja, klej na tej strani, tam bo dober. Ženske pametne. Vse bo tamle. Sončka sicer nekaj ni. Ne, se prihaja. Evo. Punce so že lačne. Ja, tako kot sem jaz. Sam zdaj sem sit, pa sem ful drugačen. V glavnem, se slišimo kasneje. Evo, počasi se pleza. Imamo še, koliko še, pol ulice? Ah, 15 minut. 15 minut, ja? 15 minut. Evo, mogla je, še vedno. Nekaj pogleda se vid. Punce pridno plezajo. Evo, in kam gremo mi, tukaj je vse lepo, mi gremo pa direkt kele. Evo, še malo. Še malo. Posod je lepo in zelo je lepo, ampak tukaj je pa najlepš. Ja, tukaj je pa cilj, evo, kle nekje. V bistvu... Ne, evo, je tamle. Tako je, ja, pa še babe nargajo skozi. To je celo pot, no.
Ja, kdo? Doktor. Doktor Sandi. Evo. Za centimeter ali pa dva ugreza, več je, ne? Poglejte. To je najbolj osran vrh v Sloveniji. Najbolj. Kje? Le to. Kje? Ja. Rabo do drek. Dreka je popolno, ja, res ga je popolno. Evo. Sonček se je naredil. Zdaj pa že hodimo dol, mrzlo je, nekih 15 stopinj je ba je, ljudi je bilo dosti gor. Tabli še kar reglajo. Evo. Tako da, nekaj je, ne. Evo, taka le strmina je, rokave imamo kratke. Sicer nekaj za obleč imamo, ampak decom se itak ne da oblačiti. Tako da bomo šli lepo zdaj na topel. Pa pa na ene limonce. Na ene gorenjske limonce. No, zakaj dvoje? A ja, sve res, ker jih bo sam pol noter v bistvu v kozarcu. Maš prav, a pa celo troje. Troje, da bojo za ene ljubljanske. V glavnem, ja. Zdaj bomo pa malo nehali snemat, da se ne poškodujemo, pa je to to, pa se slišimo. Ajde, živjo. To zdaj imamo pa, celo mislim, da je gritoc. Zdaj imamo pa že lepo, eno tako lepo, lepo podnebje, lepo vreme. Ven iz mgle. Vele gore se smo našli. Tukaj ne zjebe več, tako da je vredo. Zdaj nemo pa do tome dol. Kje pa je zdaj? Aha, tam ne dol. Tam je popa dol. No, končno. Končno vidimo travnik, sonček. Tukaj imamo vetrček, ali pa bo nehal. Evo, tam da vzad imamo tudi neke stare člade. Evo nas, počasem nam ne da več hodati, tako da, zdaj gledamo, da bomo kar klele nekje prespali. No, kjera, leva? To je klele v poti, jaz bi šel pa rejti ali gor, kje je tako lepa travca. Ne vem, no, ne da se nam hodati, evo, lejte, tkaj, 20 km skoraj za nami, za kaj bi hodili? Ne damo se tam nekam, pa gremo jutro. Magar tam nečes pa do Grintovca, ali kaj. Tako da ja, evo, zdaj lepo bomo dol na parkirišču. Je kar naporan bilo tole danes. Kar velik zalogaj smo si dal. In v soboto pa gremo tudi nekam. Boste pa še videli kam. Evo, babe so celo tih. Kaj to pomeni? So zmatrane. Še čist, čisto malo. In bomo pri avto.
E pa ja se mogoče vidi, ne pa se zdaj ne več ne vidi. Bomo ga iz ceste še posneli. Evo ga, tamle gor. Zdaj pa ni nobenih oblakov. Zanimivo, ne? Da se je vse lepo razkadilo, ki smo dol. Tako da ja, to je to. Ajde, čau.